Jaz sem cool guy. Danes bomo imeli moj gaming setup. Računalni. No, zdaj si pogledajte, kje bo moj računalni. To je tipkovnica in miška in slušalke. To je naša revija. To je monitor. Tle je pa še računalnik. To je pa moj unikatni leseni stol, ki sem ga sam naredil v šoli. Poglejte. Tako. No, zdaj gremo pa na odpiranje računalnika. No, kot vidite, to je v računalniku komponenta. To je hladilnik, zračni hladilnik. To je v komponenti, v računalniku notri. Tukaj vidite so kapacitete. No, to je komponenta, ki je bila v škatli. Sedaj gremo pa na odprtje računalnika. No, kot vidite, to je novi računalnik. Tako zgleda od spredaj, od zgoraj, s strani. Kaj vidite vsi za monitor, priključki, vse. Hladilna enota, kaj za prižgat. In tako zgleda od strani, navadna črna. Ogromno, no. Zraven tega dobite še CVD za DVD za grafiko, garancijski list, navodila za priklop in sestavo, vendar meni so ga že pri Big Bangu že sestavili. No, to je računalnik. Zdaj gremo pa kar ga vključiti v monitor in v omrežje in nastaviti Windows na ta računalnik, ki pride, ta računalnik je gaming in pride brez Windowsa. Še prej pa naredimo to, da potegnemo dol to folijo in vidite kako je notri sestavljen. Poglejte, hladilna enota, vse. No, to je računalnik. Zdaj gremo pa kar na priklop. Sovica. Še prej pa si malo poglejmo to našo revijo, naše šole iz srednje lesarske šole. Zdaj bomo pa še odprli miško, tipkovnico in slušalke. Zdaj. No, poglejte, tako je pa zapakirana tipkovnica. Takole, kot vidite, tipkovnica. Poglejte, taka tipkovnica je, poglejte. Zdaj. No, kot to vidite, je podloga. No, to je podloga, kot vidite, Red Dragon. To bo podloga za miško. To bo podloga za miško. To je pa tipkovnica. Tako. Zdaj bomo prižgali in ustavili notri. No, potem so na vrsti slušalke. To so slušalke, take gamerske, z mikrofonom. Z mikrofonom. No, to bo šlo tudi zraven. In nazadnje pa še gamerska miška. Ta miška je pa taka, pogledajte, profesional. No, to je pa podlaga za miško. No, zdaj si pa pogledamo vse skupaj. Ekran. Miška, tipkovnica in slušalke. In podloga. To je pa računalnik. No, sedaj gremo pa že na prižgani računalnik. No, sedaj ga bomo pa prižgali. Kot vidite, se že zaganja. Računalnik se zaganja. Tipkovnica že deluje. Vidite, utripa. Zdaj pa počakamo, da se zažene. Baby,
jelly, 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 jelly on a plate. Sunny side up, I got egg on my face. Waist trainer for a tinier waist, but I can't help it if I like the way food tastes. Hey, this is me. Baby, I'm a bad bitch. If he fiendin', I'll probably get a catfish. Keep him dreamin' to pull up on a nap shit. I don't even be asking him who that chick. Uh-huh, who that chick? Nah, that's pitiful, that's so average. Why? Some women want men and some girls want wives. Tell lies until they buggin' and they pants on fire.